Torej, gospod Erjavec, gospod Škerbinc je podal ugovor na razrešitev. Kako to komentirate? V sindikatu vojakov trdijo, da je bila razrešitev nezakonita. No, kar se tiče brigadirja Škerbinca, je prav, da uporablja pač pravne poti, ki jih ima na razpolago, in seveda na ugovor bomo odgovorili. Čudem pa se sindikatu Slovenske vojske, da kar vnaprej govori o nekih nezakonitosti. Verjemite, da predlog načelnice generalštaba za njegovo razrešitev, ki jo potem podpiše minister za obrambo, da je bila utemeljena. Treba je vedeti, da na Počku se je zgodilo streljanje v nočnem času, in sicer z kalibri 120 mm, in da ko smo potrjevali to vajo na seji vlade, mislim, da je to bilo v začetku januarja, tam ni bilo navedeno, da bo v nočnem času prišlo do streljanja s takimi kalibri. Tam je bilo omenjen samo kaliber 60 oziroma 70 mm. In vizavi tega gre za kršitev, tako da mislim, da sindikat Slovenske vojske, da je prehitel s svojo oceno. Mogoče samo še pod vprašanje, sindikat Slovenske vojske od vas terja tudi opravičilo. Za večer ste dejali zdaj konkretno nekaj v tem smislu, če bo vojska naslednjič streljala tudi na Postojno, ste se vprašali. No, to je bilo retorično vprašanje. Hotel sem pa pokazati, da morajo poveljniki zelo skrbno izvajati vse tisto, kar je sprejeto. Ne nazadnje, politika je tista, ki odloča, v tem primeru je to vlada, ne pa vojaki. Vojaki so zato, da spoštujejo ukaze. Kdo pa razreši in imenuje novega brigadirja? Kako je pa tukaj postopek? Enak. Na predlog načelnice generalštaba bomo imenovali novega poveljnika poveljstva sil. Najlepša hvala. Lahko še nekaj vprašam. Kako je torej gospa Jermenčeva argumentirala razlog za razrešitev Škrbinca? Poglejte, jaz sem v svoji izjavi vse povedal. Tukaj gre za kršitev sklepa vlade in poglejte, normalno je, da minister za obrambo sledi predlogom, ki jih daje načelnica generalštaba. To zaupanje je pač nujno potrebno. In če ona ocenila, da je takšna razrešitev potrebna, jaz kot minister, če ji zaupam, sem dolžen, da ji sledim. Kaj je dejansko narobe storil? Jaz sem povedal, nočno streljanje pa že povsem jasno bilo ves čas, odkar sem nastopil to funkcijo, da je potrebno paziti, da ne zaostrujemo zadev vizavi občine Postojna. Vi veste, da so pred novim letom se odpovedali dogovoru, ki urejo, na kakšen način se bodo izvajale te vaje, in v preteklosti je prevečkrat prišlo do kršitev strani Slovenske vojske in to je povzročilo, da se je občinski svet občine Postojne tudi odločil, da odstopi od tega dogovora. In če minister da usmeritve, da se ne bo v nočnem času streljalo z najtežjimi kalibri, je vojska tam zato, da spoštuje te usmeritve, ki so bile tudi sprejete v okviru sklepov vlade. Pa morda točno veste, za kateri dan je šlo, kdaj se je zgodilo to nočno streljanje? Pa se ste mediji poročali, to je šlo iz torka na sredo, ko sem bil na poti v New Yorku, kar je tudi nenavadno. Mi smo pa tam imeli mednarodno konferenco o misijah, vojaških misijah, ki jih upravljamo pod mandatom Organizacije Združenih narodov. Jaz bi samo še, se upravičujem, če lahko še sem začela nekaj vprašal, sicer ste že včeraj pojasnili stvari, ampak mogoče me samo zanima, rekli ste, da vi boste z veseljem se udeležili komisije KNOVS-a, če vas bo pač poklicala in boste povedali in da po vaši oceni zunanje ministrstvo ni kršilo dobenega protokola in je vse naredilo tako kot treba. Ja, poglejte, če bom povabljen, se bom te seje udeležil, zato ker v javnosti je veliko netočnosti. Ni res, da ni bilo protokolov, ni res, da bi naročil, da tega ni potrebno spoštovati. Poglejte, vsi so bili na usposabljanju strani Sove
Treba pa vedeti, da ta projektna skupina je delovala že pred mojim prihodom kot minister za zunanje zadeve in so vsa ta usposabljanja že upravili, preden sem sploh postal minister za zunanje zadeve. Tudi sam sem bil deležen tega usposabljanja in meni je bilo povsem jasno, pač na kakšen način se komunicira, ko gre za arbitražo. In zato me tudi zanima, kako je prišlo do teh pogovorov, kdo jih je spodbujal, ker teh odgovorov nimamo. Niste dobili, tisto, ne, takrat, jaz, ste bili minister od teh članov arbitraža? Ne. Ne, poglejte, jaz z gospodom Sekulcem sploh nisem nikdar mu nobene komunikacije, nenavadno pa je, da je po tej aferi preprosto izginil. Ampak takrat ste pa dejali, da podpirate obuditev preiskave glede Drenikove. Ne, jaz podpiram, da komisija razišče, kaj bil razlog, da je sploh prišlo do te komunikacije, ker povsem jasno je, da arbiter sploh ne sme komunicirati s strankami. To je tako kot na sodišču, sodnik ne sme komunicirati z odvetnikom ali pa z kakšno drugo stranko. In to bi bilo potrebno raziskati. Lahko razberemo očitke na nek način, da vam Tonin očita, da ste že takrat, ko ste dobili priporočila strani Sove, glede proti obveščevalnih dejavnosti, tega niste upoštevali. Kako to komentirate? Ne, mi smo to vse upoštevali in zato je prav, da preiskovalna komisija razjasni vse te okoliščine in dejstva, zato da ne bomo kar na pamet v javnosti zaradi tega, da bi se nabirale politične točke, dejali očitki kar tako. Spomnite se, gospod Tonin je meni očital, da sem pravzaprav sam namenoma sproduciral to afero, zato ker naj bi imel neke koristi iz tega naslova. Očital mi je dva vikenda, kar je totalna neresnica, toliko o kredibilnosti njegovih izjav. Ampak mi dva sva si dala roko, tako da teh zadev ne odpirava več. Pričakujem pač na komisiji, da bo ta vodena strokovno in da bodo tudi vprašanja strokovna. In jaz lahko rečem, da ko sem bil minister za zunanje zadeve, mi smo sprejeli vse potrebne ukrepe, da se prisluškovalna afera ne bi zgodila. Zgodila se je pač zaradi človeškega faktorja, na to pa jaz nimam vpliva. Sem še to vprašal, sem še eno vprašanje, za sekundo, sam če lahko. Mislim, rekli ste, da verjamete, da je šlo za prisluškovanje z hrvaške strani, ste vi že takrat kot minister verili, da je bilo, da je šlo za prisluškovanje, ker Tonin pravi, da je leta 2016 že komisija verila. A ste vi 2006. Tudi, ali 2016, mislim. Ja. Ne, poglejte, jaz lahko sam to povem, da ko smo imeli prvo ustno obravnavo na arbitražnem razsodišču v Hagu, smo izjemno dobro argumentirali naše interese. Medtem, ko hrvaška stran je pa imela zelo slabe dokaze, zelo slabo argumentacijo in so odšli precej slabe volje. No, nekaj časa za to ustno obravnavo se pa zgodila ta prisluškovalna afera in če pogledamo, kdo je imel interes, da se ta arbitražni postopek diskreditira, to je gotovo hrvaška stran in bi rad tudi spomnil na izjave nekdanjega predsednika vlade, gospoda Zorana Milanoviča, ki je rekel, da nekateri v njihovi obveščevalni varnostni službi si zaslužijo zlate medalje in govori celo o tem, da je on rešil Hrvaško tega arbitražnega sporazuma, ker je treba vedeti, da že takrat, ko je Hrvaška podpisovala arbitražni sporazum, je to za veliko težavo storila, ampak to je bil predpogoj za to, da je Slovenija pač dovolila Hrvaški vstop v Evropsko unijo, mi bi pa v zameno pač dobili mejo takšno, kot je bila vedno, ko govorimo o meji med Slovenijo in pa Hrvaško zlasti na morju. Je bila tudi to po vaši oceni napaka, tako kot pravi gospod Tonin, da smo jih spustili v Evropsko unijo? Poglejte, danes je to lahko na takšen način komentirati, spomnim pa se, da takrat je bila Slovenija pod izjemno močnimi pritiski mednarodne skupnosti, zato ker je bil interes, da Hrvaška postane članica Evropske unije. Kdo je torej odgovoren, gospod Erjavec? Hvala lepa.
Ja, najbolj odgovoren je gotovo gospod Sekulec, ker kot arbiter sploh ne bi smel komunicirati z nobeno stranko.